Sam predstavlji si. To poletje prihaja film režiserja Ničesa. V zraku se vohajo hormoni. Mladost. Kreativnost. Nič nenavadnega. A pred vsako nevihto je zatišje. Ej! Ej! Mi smo zaklenjeni not! Mi smo zaklenjeni not! Ja! Mi smo zaklenjeni not! Vsega lepega je enkrat konec. Zadanete realnost. In hlapi v želodcu. Jaz sem lačna, jaz sem žena. Zaprti smo noter in jaz ne morem. Gremi si skrat ključe, okej? Lakota. Prekrije oči razum. Logiki. Znanju. Osnovnega koriščenja aparata. Od zdaj naprej se bo mene poslušal. In če bote mene poslušal, bomo dobro skajali. A je to jasen? Ma, kdo bo tebe poslušal, ti papak? Bo zmagala moč razuma? Ali kup idiotov? Stvari so še izpod nadzora. Nima se je dobesedno zmešalo. Jaz ne moram tako. Ne boš tu? Jaz imam eno idejo. Vse meje teritorija so zavarovale, kot naročeno. Elija!
Jernej! Ti bod pa glos. Ob nakupu dveh stopnic, pokoka za ston. To je vsik film. Kakorkoli, jaz smo zdaj teh vaših bedari dovolj, tako da grem domov. Ja, very funny, Žak. Vsi ti verjamemo. Ne, resno. Čakaj, kaj? Ne, ker ste se vi zajebali, sem jaz najdel izhod. Kje si najdel izhod? Zakaj nam nisi povedal? Ma kje je izhod? Če kje si, Hana? Kje je izhod? Kje je izhod?